Lepo pozdravljeni. Gost tokratne oddaje Drzni zmagovalci je podjetnik, ki je s svojim podjetjem začel pred 50 leti v obrtni delavnici. Danes pa je skupina Roto multinacionalka, ki posluje v 18 državah. Z nami je gospod Štefan Pavlinjek. Lepo pozdravljeni, gospod Pavlinjek. To z moje strani lep pozdrav. Pa začniva pred 50 leti, torej vi ste, vaš oče je bil tudi obrtnik, iz kovinske industrije, vi ste pravzaprav začeli z izdelovanjem reklamnih napisov. To je bilo še precej kovinsko, ne? No, moram povedati, da res pred 50 leti se začela zgodba odvijati v eni garaži, v eni mali pisarni, eni nadstrešnici. Seveda, že ko sem študiral, sem delal reklamne napise, mogoče malo za hobi, ampak vedno sem hotel biti samostojen tudi finančno. In se da meni je toliko zneslo, da me študijem se sam finansiral. Obenem sem pa seveda tudi od očeta dobil dosti podjetniških znanj, saj smo v družini gojili podjetniški duh in živeli z podjetjem oziroma z obrtno dejavnostjo. Tako da mi je ta način življenja bil zelo pri srcu in seveda z velikim spoštovanjem do očeta sem potem tudi začel samostojno podjetniško pot. No, če pogledava, kaj je skupina Roto danes, zaposlujete več kot 600 delavcev, imate 8 tovarn, ki se nahajajo v 4 državah. Povejte nam, kako ste zdaj prišli na to raven? No, da smo začeli se širiti najprej po Balkanu, seveda, ker to nam je bilo najbližje. Ne? Smo prvo sem gledal, ko se je Slovenija osamosvojila tudi, da pokupimo konkurenco. In to nam je tudi z leti uspelo. Pokupili smo konkurenco, v 100 dneh organizirali moderno proizvodnjo, potem razčistili tudi z starimi stvarmi iz socializma še. In seveda tako smo začeli tudi eno globalizacijo z tem, da smo segmentirali tovarne, vsaka za svoj proizvod. Vedno smo gledali, kaj se na tistem področju najbolj prodaja in najbolj važno pa nam je bilo, da smo na jugu, v Hrvaškem, v Srbiji, Makedoniji, dobili pozicijo, ki smo jo Slovenci prej tudi imeli. Ampak kljub temu, da so bili to težki časi od 74. leta naprej, pa moram povedati, da smo vedno vozili slalom in seveda veselje do uspeha, veselje do proizvodnje in seveda veselje do prevzemanja teh trgov. Me je nekaj gnalo, da smo tudi takšno vrste multinacionalko napravili in seveda pozneje pa vse skupaj širili po celem svetu, izdelali lastne izdelke, ker vedno je bil moj cilj, polovico moraš imeti lastne izdelke, polovico pa lahko bo tem kakšno kooperacijo, pa long posle delaš. In vse, kaj je bilo, je baziralo na naši pameti, slovenski pameti, ker smo vedno načelo, da Slovencev je premalo, da bi delali kot delavci, ampak moram biti tisti, ki razmišljamo in seveda tudi našo iznajdljivo slovensko potem razširimo prek izdelkov po celem svetu. No, vaši izdelki so izdelki iz polimerov, to se pravi iz plastičnih mas. Kako ste v bistvu začeli s temi plastičnimi masami? No, ko sem še študiral, je bila potreba po reklamnih napisih in seveda takrat sem začel izdelovati reklamne napise za gostilne, za trgovska podjetja. Delali smo tudi za Mercator, za Petrol, za vse te slovenske znane, tudi velike podjetja. In tehnologijo smo napravili zelo inovativno. In tudi dizajn pa te stvari so meni bile nekako kot hobi. In to je seveda šlo lepo, vendar vedno bolj sem želel imeti izdelke, s katerimi bi lahko prodrli tudi na globalno tržišče. In potem so začeli delati, ker ni bilo v tistem času možnost nabaviti stroje, smo začeli stroje za Lotomodik sami delati. Nekako smo gledali po italijanski stroji, ki so bili takrat zelo dobri. In seveda prvi stroj, ki smo jih napravili, še danes v Makedoniji delajo, funkcionirajo, ker so hitri in seveda tudi malo energije trošijo. In ko smo potem začeli to proizvodnjo delati, je bil problem za material,
ker material je bil za državna podjetja rezervirane. Ina je imela tri tovarne svoje tega in so seveda konkurenta težko prenesli. Vendar na koncu koncev mi smo začeli delati tisto, kaj je tržišče rabilo in smo tudi preživeli z materialom, da smo tudi njihov odpad, ki so ga tam pometali, smo sejali, da smo dobili granulat. No, ker ima oddaja naslov Drzni zmagovalci, ne, to, kar jaz sem prebrala seveda tole knjigo, ki je zdaj išla o vas, napisala je gospa, ki je bila pri vas PR-ovka, v ogledalu življenja. In nekako tisto, kar se meni zdelo drzno, je bila prvič odločitev za plastiko, drugič to, da ste po padcu jugoslovanskih trgov vi kupovali in vlagali denar, tudi to je bilo precej drzno, ne? In seveda ste kupili tudi neke tuje firme. To je bilo vse drzno, ta širitev je bila drzna. Kakšen je zdaj ta vaš kredo? V kaj vi verjamete? V to, da si treba upati ali da... Sreča spremlja hrabre, kot rečemo. Sreča spremlja hrabre, pa še drugo je. Mi smo od nekde sloveli na, oziroma bazirali na velikem razvoju. In razvoj tehnologije in razvoj izdelkov, ki pa je seveda trebalo dosti vložiti lastne pamete. Jaz se rečem, da tudi, kaj se tiče Jugoslavije, ni bilo slabo, ker vse, ki so nas omejili, smo mi poleg našli vrata in šli, da potem šli naprej. Ker mogli smo biti inovativni, Slovenci še danes se vidi, da imamo ogromno inovatorjev, da imamo tudi izdelke, ki se nam drugi tudi lahko divijo in seveda tudi se znajdemo tam, kjer ni nič, mi tudi včasih kaj rešimo. Vsaka taka stvar je pozitivna, ker če ti živiš v dobju, ne razmišljaš na stvari, kako bi lažje napravil, cenejše napravil in seveda to pa je Slovenijo tudi v zdajšnjem merilo šlo naprej, ker na koncu mi imamo danes v Sloveniji ogromno dobrih podjetij, inovativnih podjetij in seveda, ko smo ustanavili Slovenija Business Club, smo mislili, da nas bo samo 100, danes nas je 400, ki se borimo na globalnem trgu in ki hočemo pokazati, da smo Slovenci narod, ki je sposoben, da ni samo tisto, da mu predelovali tekstil, šivali obleke, ampak razmišljamo in seveda dajemo delo tudi drugim. No, seveda, ko sem brala to knjigo, je eno zanimivo poglavje, ko ste šli s hčerko, ne mogoče sami, pa hčerka veliko z vami hodila tudi v Milano, in ste tam fotografirali nek stroj, prav ta italijanski stroj, ki ste ga preomenili, pa vas je ta lastnik pač obtožil industrijske špionaže. Povejte malce, koliko je tu tudi tega, da se malce zgledujemo po boljših? Ja, v bistvu je bilo to nuja, ker nisi... Kupili smo stroj, pripeljali do carine in potem so cariniki ugotovili, da je predragi za obrtnika in smo ga mogli peljati nazaj. In ni bilo druge šanse, da gremo sami delati, jaz sem po poklicu, sem strojni inženir in seveda mi to ni bilo tudi težko skonstruirati, vendar sem šel špionirati na sejem v Milano, kako konkurenca dela stroje in seveda sliko tisti stroj, ki se je vrtel, pa pride ta šef pa je rekel, naj mu dam aparat, da mi film zame, jaz rekel, ne. Pa sem pobegnil, pa prišel na drugo stran, pa spet z druge strani sliko, pa me je nadrl, ne. In seveda, stroj smo kopirali, ampak z malo drugim, bolj enostavnimi stvarmi. In po letih, ko smo pa mi se razvili, smo začeli kupovati njegove stroje. In enkrat, ko prijem, spet se pogaja za nove stroje, mi pokaže eno sliko, ki me je slikal, da sem špioniral njegove stroje. In povedal je, veš, jaz bi ti še enkel ta stroj, če bi vedel, kaj bo z tebe postalo. Tako da vedno ne smeš podcenjevati, ampak najti tudi mogoče svojo šanso. No, to mi je bilo zelo fajn in potem so tudi ločene rešitve za njegove stroje našla boljše, ki smo jim iz izkustva seveda ugotovili, ampak danes kupujem najmodernejše stroje, najmodernejše opremo in seveda, če nisi tehnološko usposobljen in če ne veš znanja tudi danes v globalni konkurenci,
ne moreš živeti. Torej je to tako imenovano povratno inženirstvo. Ne? Kupiš stroj, ga razstaviš, potem pa ti nekaj podobnega sestaviš. To funkcionira še danes, recimo. No, danes je glavnem tehnika gre hitro naprej in kupujemo res najsodobnejšo opremo. Ampak to je problem. Mi zdaj jačamo hrvaške firme, ne slovensko. Tu v Sloveniji ne dobiš, niti če 20% dobiš. Na Hrvaškem smo dobili za vsako firmo 70% subvencijo. Ko ti greš v investicijo, daš program, razdeliš na 3 leta in seveda, ko greš, začeš to delati, dobiš avans, pozneje dobiš po končanem tem delu programu, dobiš takoj denar naprej, takoj investiraš in če je 70% investicija pokrita iz državnih sredstev ali pa evropskih, bilo odkot, je to dosti lažje delo. Jaz vidim kolega na Hrvaškem, ki vsi to koristijo in masovno hrvaška država skrbi, da ojača industrije, tako bi se Sloveni mogli zamisliti, če bomo mi s tem dom plačevali ogromne davke in seveda tudi nemožnost reinvestiranja prihodka, je to težka stvar za nas. Bomo mi tudi začeli nekako zaostajati, ampak ne, ta čudež gospodarski, slovenski, se bo težko obdržal brez nekih drugih mer. Torej, kaj bi morala država narediti? Ima strategijo, davčna politika je očitno tako, ne? Država, to bi zdaj težko povedal, kaj bi mogla, vemo pa, kaj bi mogla. Država mora skrbeti za gospodarstvo, to je prvo, da gospodarstvo stane živo, ker potem tudi cena sociale v Sloveniji katastrofalno velika, tudi potem vse druge stvari, obremenitve so velike in država seglih mora v prvem koleno biti malo bolj počasi, ker na konc se z DDV in vse skupaj povrne državi 3x več, kot pa da poberi prvem koleno davke. Davki so in niso problem, ampak seveda bolje je problem, da se omogoči investiranje v nove stvari. Danes gre tehnika, tehnologija tako hitro, da moraš po 3-4 leti obvezno zamenjati stroje in iti na hitrejše, če hočeš držati tempo z mednarodno konkurenco, ki pa seveda do teh stvari dosti lažje pride, ker seveda imajo več možnosti dobiti sredstva od Evrope, od države, da seveda se opremijo. Torej, vi ste bili v tem obdobju tudi predsednik obrtne zbornice Murska Sobota in potem Slovenske obrtno-podjetniške zbornice. Kakšen je vaš komentar na vse te ukrepe, na reforme, ki jih ni? Kako komentirate to sedanjo vlado, pa mogoče tudi kakšno prejšnjo? To je težko povedati, ne? Ker smo mi specifična država. No, v tistem času, ko smo bili predsednik obrtne zbornice Slovenije, smo dosti dobre stvari skozi zakonodajo spravili in seveda se nas je tudi poslušalo. Gospodarstvo se je začelo poslušati, pa bilo katera vlada je bila. Danes mislim, da je gospodarstvo nekje na eni drugi strani, politika na drugi strani. Vse gli državo le more se ozirati ali pa voditi gospodarstvo, ne pa politika, pa ne takšne odločitve, kot se včasih dijo res smešne. Mi smo baza, mi bomo polnili proračun, mi zaposlujemo, res da je delovna sila danes, da je pomanjka delovna sila in smo vsi dvignili plače nenormalno, tako da gledamo, kje je sploh rentabilnost. In seveda plače pri nas v dobrih podjetjah so približno enake plače pri naši sosedi in seveda zato pa želimo tudi te ljudi, te otroke, študente, ki se izšolajo, ki stanejo po 200.000 evrov državo, želimo, ta znanje naj ostane doma, ne da to podarimo nekomu, ki ni dal niti evra za izobraževanje tega. Zato mi imamo v firmi poprečno starost okrog 30 let in se pač bazira na mladih ljudi, stari pa imajo tisto varianto odgovornosti, mogoče večje pripadnosti firme, kot imajo mladi, ampak moram povedati, da brez tega znanja, ki se danes dobi v času izobraževanja, je težko napredovati. No, tudi vi ste v nekem obdobju, ker seveda živite ob meji z Avstrijo, da vam delavci ne bi pobegnili v Avstrijo, ste prav nekaterim izjemno povečali plače. Ja, res, mi imamo plače skoraj enako kot v Avstriji.
Zdaj, če prišteješ to do Slovenije, tisti dodatek K15 recimo, je malo manjše od zunaj. Je pa res, da zunaj nima potnih stroškov, ne malce. In če to vse skupaj v povprečju se šteješ, je to 14. plača, ki jo mi damo, zunaj jo pa dobi v enem znesku. Božičnice itak dajemo, tako da ni velike razlike, pa še drugo je. Ne? Če se ti eno uro greš na delo zunaj, v sosednjo državo, eno uro nazaj, to je 2 ure več. Pri nas je pa 2-3 kilometre od podjetja in lahko tudi seveda več časa ima za družino, družino tudi bolj živi in seveda, kaj se pa tiče delovnega mesta, najlepše je živeti med sebi enakimi ljudmi, ista mentaliteta, isti značaj in vse, kot pa da si nekje tujec, si pa vedno tujec, in tudi tvoja karjera pride do druge, tretje, četrte stopnice, naprej te pa seveda ne pustijo. Torej, zdaj je veliko slišati, še posebej zdaj, preden se formira ta nova Evropska komisija, da je Evropa pravzaprav šla v minulem obdobju zadnjih 5 let v preveč intenzivno zeleno. V zeleni prehod je bil preveč ekstremen in Evropa se je deindustrializirala. To se pravi, zapirali so se in energetski objekti in seveda tudi industrija, lejte zdaj avtomobilsko industrijo v Nemčiji. Povejte mi, kakšna je vaša ocena tega našega tako imenovanega zelenega prehoda? Zdaj ne na zadnje Teš zapiramo in ta nemško zapiranje avtomobilske industrije se bo poznalo tudi pri nas. Ja, Evropi se nič kar dobro ne piše zaradi velike socialne varnosti oziroma denarja, ki se daje za socialo. Poglejmo, malo primerjamo z Ameriko, ki tudi ni vse dobro. Ampak človek mora biti aktiven, človek mora seveda tudi denar zaslužiti, kaj je problem pri mladini, ki se ne zaposluje. In še ena stvar je, problem bo za en čas ta birokracija evropska, ki je pred toga. In seveda tudi ta zeleni prehod mora biti malo, vsi smo, imamo zavest, da treba. Ni pa treba toliko denarja, toliko preprek, da se dela v tem smislu. Res je, da se narava obrača, ampak seveda nekaj pa mora biti tudi, če hočemo ta standard imeti. Za ta standard mora imeti določeno količino elektrike, ki se mora na en način proizvesti. Moramo tudi hrano zaužiti bolj bio, ne pa na vsak način. Na hitro hrana ima prenizko ceno. To je definitivno, zato pa tudi je problem toliko bolezni, ki se potem pri nezdravi hrani to tudi pojavlja. Ampak moje mnenje je vedno, da Evropa ni samo cel svet. Ne. Mi zdaj delamo tovarno v Keniji, ker delamo dosti čistilnih naprav po Afriki in vidimo, da se splača tam proizvajati. Tako da bomo tudi druga tržišča odpirali, ker vidimo, da Evropa je problem in bo problem. Kitajska z drugo politiko, z drugo vsebino prihaja, z izdelki, kot je v avtomobilski industriji. Evropa to, da bo nahranila to socialo, mora to ceno svojih produktov imeti, ampak vprašanje, če bo potem konkurenčno. Torej, ali je pri nas, vi imate te proizvodne obrate, 8 tovarn, ali je pri nas v Sloveniji elektrika predraga? Zdaj zapiramo še Teš, še več elektrike bomo uvažali. Kaj to pomeni? Na velika bedarija 1,7 milijarde, po mojim informacije, stal Teš in to našega, da vplačevalski. In zdaj smo si izmislili, da mu to zaprli. To je le denar, ki je našo bogatstvo v bistvu, to je vložen denar, ki mora produkt nositi. Ne? Zakaj smo potem slušali to delati? Ne? Je ogromno stvari, ki nekako so zgrešene, ampak dobro, smo pač v tej državi in to bomo tudi preživeli in to tudi plačali. Zeleni prehod, ja, samo ne pa na vsaki način in seveda bolj delati na zavesti, kot pa na tisti nuji. Tudi mi imamo, moje stariče vedno, smeti navažamo na gomile. Mi z našega kraja se v Avstrijo vozijo odpadne plastike, pa to, v elektrarno
In seveda tam skurijo te in dobijo elektriko. Danes je možnost čiščenja zraka neverjetna s filtri. Smo začeli z zažigalnicami in smo nehali. Dajmo vse to, skurimo, dobimo elektriko, očistimo ta dimne pline in zrak, ker je, stvari so znane. In seveda na raznih drugih načini pridobivati elektriko, ne pa vse tako uničiti in potem se potem, koliko stane, stane. Uh-huh. Torej, v katerih državah imate vi vse te tovarne? Malce nam povejte, pa kakšno razliko, če naredite. Zdaj ste po izgubi jugoslovanskih trgov, ste potem pokupili, kot ste rekli, veliko tega. To je bila taka drzna poteza. Kje imate vse tovarne? No, danes imamo 4 tovarne v Sloveniji. Uh-huh. Ena je v Primorski Soboti, tam imamo tudi razvoj in orodjarno. In izdelke za prvo gradnjo v razne stroje, tudi za KTM, za Ferretti, za Pershing, Azimut, za Rosenbauer, za Hondo delamo rezervare za motore. To je, v glavnem prodajemo pamet. Tam, ki drugi nehajo, tam smo mi začeli. In v te razne branže smo šli, tudi zadnja čas imamo svoje Nautico, ki smo nekako zaslutili, da znamo napraviti čoln, ki je iz recikliranega materiala in je praktično nelomljiv in smo v Nautiki imamo 2-3 čolne, ki jih tudi dobro prodajemo, tudi na švedskem, pisto lahko povem po celem svetu. Potem v drugi tovarni delamo čistilne naprave, ekologijo, to pa delamo lahko za, to pa lahko rečem, da delamo čiščenje voda po celem svetu, tudi v Ameriki, ker smo tehnologijo nekako bazirali na svoji pameti, že 7. generacijo čistilnih naprav danes proizvajamo, ker je vedno boljše čiščenje in manj energije. Tam delamo tudi kajake, kanuje, ki so pa tudi artikel, ki ga že od nekdaj mi proizvajamo in smo praktično pokupili konkurenco po Evropi, tako da smo zdaj, mislim, največji proizvajalec kajakov, kanuje. In seveda to tudi res prodajemo po celem svetu. Tudi delamo za laser sailing, jadrnice. Glavno, to je branža, ki je zelo občutljiva na krize. Uh-huh. Ampak vedno je nekaj, da se proda. V eni tovarni v Jesenicah, v Hrušici, tam smo praktično prevzeli en del znanja iz ene strijske firme, ki je hotela seliti proizvodnje na Kitajsko in so ti naši zaposleni, to so koroški Slovenci, rekli, dajmo mi rajši to pamet, to korist, mi se čez mejo napravili tovarno in danes delamo čiščenje odpadnih vod v industriji, mlekarna, mesarija, potem tudi v papirnica, praktično po celem svetu, ker praktično tudi prodajemo znanje, ki smo ga skozi ta leta tudi zatekli. Imamo še en mali obrat v Ankaranu, ki je specializiran za delo praktično po naročilu. Tam proizvajamo rezervare za vodo, odpadno vodo, za te mega jahte, velike jahte, kjer je en rezervar, ena ladja, en rezervar. Je pa to zelo dobro plačana stvar. Je pa res, da moraš pa imeti to tehnologijo takšno, da garantiraš, da to funkcionira. Na Hrvaškem smo kupili 2 konkurence, ena je v Okirotiju, kjer delamo rezervare in čistilne naprave za hrvaško tržišče, tudi za madžarsko, slovaško. Druga pa je tovarna, kjer smo se specializirali za jaške in lovilce maščobe, ker Hrvaška je edina, in Poljska, to sta edini državi, ki za infrastrukturo dobita Evropske unije denar. In Hrvaška si ureja melioracijo in seveda tudi infrastrukturo po vaseh, po mestih, tako da tam imamo za 10 let še sigurno dobrega dela. Tudi v Srbiji smo odkupili bivšo konkurenco, tam pa delamo isto za avtocestne, zdaj delamo za Beograd, Podgorica, drugače smo pa opremljali vse te avtocestne proizvajalce, avtocest, Kitajce in Turke.
Tako da tam smo dobro zapisani. Delam pa tudi stvari za sejalnice, škupilnice, ker je Srbija poljedelska država in ima dosti proizvajalcev te stroje za poljedelstvo. Eno od najlepših tovarn je v Makedoniji, kjer sem praktično na enem hribčku napravili lepo tovarno. In to smo pa tudi, glavne najprej smo vse orodja, ki so preživela to ciklu, spelali in stroje pelali v Makedonijo. Vem, da sem tam odprlo tudi azijsko tržišče, tudi Izrael, Jordanija, Grčija, Turčija, Kosovo, Bolgarija, ker je seveda tam tudi drugi cenovni razred in to moš tudi tam s tistimi stroški delati. Lahko rečem, da v Makedoniji je cena dela 30% manjša zaradi vseh stvari, ki Evropi imamo in to stane, tam je to na pol ali pa še manj. Tako da, pa tudi Makedonci so zelo dobri delavci, tudi mladina izobražena, tako da imam kar lep potencijal v Makedoniji. Sedaj v Makedoniji smo tudi odkupili dve konkurenci, eno turško, eno grško. Vedno delamo na tem, ker smo dolgo na trgu, da delamo, držimo kvalitetno, vsi ti si hočejo z tanjšo steno in to napraviti in se potem to ruši, potem praktično ga stisnemo ob zid in potem ponudimo, da odkupimo. To je naš stil konkurence, moraš stisniti ob zid, da potem gagne in pride ponujati in potem kupiš ne samo opremo, kupiš tržišče. Če ne bi po Evropi kupovali konkurence, ne bi prišli do te kupcev, ki jih imamo zdaj. Gospod Pavlinjak, mislim, da je 10 minut trajalo, da ste našteli vse svoje tovarne, pa še ta model stisniti ob zid, pa potem pokupiti. Ne, mogoče to model, ki ga na slovenskem gospodarstvu preizkušajo tuja podjetja, vi ste pa spretno in drzno to prenesli na tujino. Kako gledate na to, da je praktično v Sloveniji razprodaja vsega? Konc koncev prihajate iz Prekmurja, zdaj še Pan Vita bi šla v prodajo, vsa ta živilska podjetja, vi imate ne nazadnje doma tudi veliko gostilno, proizvajate vino, konjak, torej vi ste tudi specialist za to področje, kaj se zdaj dogaja? No, včeraj so ravno z vnukom gledala oddajo, kaj smo vse prodali. In sem vedel, poglej, kaj so ti vse prodali. Nepotrebne. Samo, da je nekdo imel neki profit, ni res, da najdeš strateškega partnerja. Strateški partner bo nesel profit ven. Mi tu profit razdelimo ljudem in seveda investiramo. Če ne bo se splačalo, bo hitro pobral, pa pozabil zgodbo, pa šel drugam. To pa, da so nam blagovne znamke razprodali Slovenci, je pa res žalostno. Brez emocij, samo da smo tudi Pan Vita. Samo da se pride do denar ne usrečuje, denar samo pomirja. In to, žalostno je to, da smo res izgubili toliko, koliko smo moja generacija in tudi vaša ustvarili znanja noter. In da smo to zaradi slabega bančne politike, ker smo hoteli tisti, ki je firmo kupil, bi mogel jutri dati denar nazaj. Nismo ga financirali, spremljali za proizvodnjo, totalno zgrešena politika, seveda s tem namenom, da se to proda tujcu. Ampak to je žalostna zgodba, ki se ne bo nikdar več vrnila v Slovenijo. Res, da smo eni, ki razvijamo blagovno znamko, skrbimo, ampak to je daleč, daleč od tistega, kaj smo zatekli iz prejšnjega sistema. No, omenjate, da ste v slovenskem poslovnem klubu, ne, Slovenian Business Club. Ali so tam kakšni svetli primeri, ki bi jih lahko dali za zgled? No, v tem klubu smo res, mislim, da vsaj 100 tistih, ki imamo takšno proizvodnjo, da je ponos v Sloveniji. In da smo, da tudi razvijamo in da tudi skrbimo za domačega zaposlenega. Sem s temi ljudmi v bistvu v tem okolju živimo in moram biti tudi prijazni do okolja in seveda tudi do naših zaposlenih. In Slovenija Business Club je res klub, ki praktično združuje uspešna slovenska podjetja. Sem imam tudi pravilo priti noter, da ne smeš biti niti enega dneva blokiran, da moraš začeti, da moraš biti ustanovitelj, da moraš stvari vsega
tudi delati v ponos. In jaz mislim, da je v tem klubu nas je res toliko slovenskih podjetij, da smo lahko ponosni, vendar je pa problem to, da smo skoraj vsi začeli od nule, nisem pa potem vse tisto, kaj pa prej pa ali je šlo v stečaj ali pa v tvoje roke. Torej, povejte nam, kakšen je bil ta socializem? Ne? Tudi vi ste začeli v socializmu. Kako je bilo to s podjetništvom? Je bilo boljše, slabše, ker to danes ni prav zelo zgledno? Ja, to je več stvari. Prvi del tistega socializma, tam do 80-ega, je bil krut. Ker si bil drugorazredni človek, vsi so te ovirali, ker je bil sistem napeljan na državna podjetja. Potem se bo začelo stvari drugače delati in po osamosvojitvi smo imeli kar velike možnosti za uspeh in seveda tudi kot tisti, ki smo pač se hitro obrnili na globalni trg, je stvar bila dobra, uspešna. No, drugače pa meni je samo žal, da tiste stvari, kot je Hrvaška, ki je Podraho in te stvari, Vindijo, vse obdržala v rokah. Ne glede na to, če je to 100 bogatih ljudi ali je to 200, saj samo bogatstvo ni privilegij, ker tudi Marx je v Kapitalu napisal, da treba osvoboditi človeka od lastnine. Ampak, če že enkrat z zavestjo poseduješ neko lastnino, imaš odgovornost do tega, da to tudi kot blagovno znamko ali pa kot podjetje, da to tudi nekako promoviraš in delaš naprej. No in kam gre danes Slovenija, glede na to, da imamo tudi danes zamisli, da bi podržavili zdravstvo, da bi praktično država držala roko nad vsem? Ja, to je žalostno, po toliki leti in toliki izkušnja rinemo nekam nazaj. To celi svet, mi vemo, vidimo točno tisto podjetja, ki so privatna, imajo potem tudi interes, vse podjetja, ki so lastniki sklade. Ravno zdaj kupujem eno tovarno spet, ki je z tih sklad. Ne nosi tistega ciljnega profita, ker ni ljudi, ki bi znali to organizirati. In potem pa pride to, da pride potem spet v privatne roke, ponovno zaživi druga filozofija in seveda tudi drugi prijemi, ker je, jaz lahko rečem, kjer je lastnik znan. No, tu za nama se vrti veliko fotografij iz vašega življenja. Prejeli ste tudi ogromno nagrad, recimo podjetnik leta 2016. Vse to vidimo, recimo priznanja, nagrade. Imeli ste tovarno leta 2023. Lani ste ustvarili 100 milijonov evrov prihodkov. Povejte mi tole, ne? To je tudi zanimivo vprašanje. Recimo v tej svoji karieri ste pokupili tudi proizvodno kajakov kanadskega podjetja Delsik, zato ker menda oni niso imeli v družini naslednika, ki bi to prevzel. Kako pomembno je to družinsko nasledništvo, ki pa vam uspelo? No, pri družinski firma sta dve stvari. Ali pride generacija, ki to zapravi, ali pa generacija, ki to tudi tera naprej. Mi imamo to družinsko ustavo. Vsi štirje člani družine smo tudi lastniki. To se pravi vaša soproga, pa dva otroka, sin pa hčerka. Sin pa hčerka, ja. In imamo tudi funkcije razdeljene. V tem je pa res, da smo bili nekaj let nazaj, 2016. Razglašeni od ene od najboljših družinskih podjetij na svetu. Bilo je v konkurenci 50 podjetij. In najlepše mi je bilo, ko je bilo v Monte Carlo, onako v bistvu razglašen, to razglašenje, v marini, eno od najbolj elitnih marin, in ki pogledam to marino, spodaj vidim 50 naših čovno za rentanje, potem sem rekel, če smo tako dobri, potem smo to tudi zaslužimo. In to je ena od lepih priznanj za familiarno doživetje in seveda želim, da tudi otroci, pa tudi vnuke danes z vnukom grejo v Beograd, našo firmo, in da vidijo, da uživajo že v tem, da posluješ, da trguješ, da razvijaš in da imaš lepo tvarno. Jaz vedno rečem, da
prvi vtis se ne da nikdar popraviti. Zato mora biti stvar lepa in seveda tudi v ponos ne samo familiji, ampak tudi vsemu podjetništvu. No, omenili ste to družinsko ustavo, torej ta predvideva, da se bo vaše podjetje lahko dedovalo samo po tako imenovani krvni liniji. To se pravi, samo krvni sorodniki lahko dedujejo, ne pa zakonski partnerji vaših otrok. Ja, mislim, da je to osnova. Uh-huh. Ker to smo le tisti, ki kri ni voda. In smo le tisti, ki hočemo, da to tudi ime, da gre naprej, ne. In seveda pride pa tudi do, potem do drugih stvari, da pride zec snaha iz enega drugega okolja in ne navajen podjetniškega načina življenja in potem to lahko potegne v druge vode. Vendar zato tudi podedovanje naj gre po krvi in seveda tudi če ni aktiven član, je pa tudi delničar oziroma ima pravico do deleža na dobičku. In stvari imam kar v družinski ustavi urejene, tako da priporočam vsakemu, ki ima družinsko podjetje, da napravi čim prej družinsko ustavo in s tem se tudi usmerijo relacije za naprej. No, ampak prav v tej knjigi, kjer je veliko vaših pripovedi, pa tudi pripovedi ljudi, ki vas poznajo in govorijo o vas, piše predvsem to, da ni dobro, da v družinskem podjetju otroci dobijo takoj najvišje pozicije, da mora biti izobraženi. Tudi vaša dva otroka sta. Kako sta ona dva prišla zdaj na ta direktorska mesta? No, res smo, ženo so vzgajali otroke, vedno s tem, da sta odlija znamo na pogajanje, da smo tudi določene odločitve skupaj sprejemali. Seveda oba imata MBA magisteri, končanke, te vse gleda in globalni vides na podjetje, pa tudi na globalno trženje. In seveda s tem smo tudi sklenili, da bosta vsak imela 30% v svoji podjetji, ki vodita. In seveda vedno eno proizvodno in eno market, trgovsko, prodajno firmo. In seveda potem pa z skupine deleži tudi pridejo na to. Vendar vse imamo napravljeno, da sta strogo povezana in nikdar nima niti ene večinskega deleža, da bi lahko fabriko prodal. To smo delali po enem načrtu enega gospoda, ki je danes že v penziji, ki je pa tudi delo v mednarodnih vodah družinskega podjetja urejo in seveda tudi sistem je zelo važen. Torej, kakšni so ti deleži? Koliko lastništva imate zdaj vsi vi? V glavnem v celi skupini imata, mi dva ženi imamo 51%, ona dva 49% in pravico do veta. Ampak poleg tega pa tisti podjetnik, ki je direktno odgovarja za proizvodnjo in za prodajo, tam imate še 30% deleža vsak v svojem podjetju. Drugače pa, če vse skupaj sešteješ, potem tudi to ne pride na čez 75, kar je pa nevarno, da se podjetje lahko tudi samostojno proda. Ali vi dajete deleže tudi zaposlenim? No, imamo tudi, v Makedoniji imamo direktora, ki je študiral na ameriški fakulteti in je ameriški človek, ima 20% deleža in tudi naša šefica v komercijali za trge ima v eni podjetji po 20%. 20% je tisto, ki je odgovornost, se prevzema, ne. Koliko pa želi izstopiti, pa lahko tudi lastniki izplačamo to, te 20%. Drugače pa mislim, da vejati lastništvo je problem, je potem problem, ker smo imeli 30% lastnike v eni hrvaški firmi. Mi bi investirali, oni bi imali dividende in to so potem na skrižje interesu. In smo potem odkupili tudi tiste procente, tako da lahko firma gre naprej in lahko povem, da mi ogromno investiramo nazaj, zato bi tudi mogla biti ta reinvestiranje prihodka neobdavčene. Ne da najprej plačaš tisti 20% od dobička, potem pa še investiraš, napraviš, da kupiš za zaposlene.
bolj se struje, da lažje se dela, da se tudi bodočnost vidi. Tisto, ki se, kaj se vlaga v reinvestira prihodke, se vlaga v opremo in te stvari država bi pozneje dobila več, se itak z DDV-em dobi in tudi za tem, da je večja produktivnost, da so večji prispevki za zaposlene, boljše plače. Tu pride za dosti denarja. Prvem koleno bi pa moglo biti seveda pametno, da se odpove obdavčitvi tistega, kar se reinvestira v podjetje. Ampak zdi se, da v bistvu naša vlada, pa konec koncev vsi politiki premalo zavedajo tega podjetništva, te logike, ki ste jo prav zdaj povedali. A ne? Mislite, da bi bilo dobro, da bi v bistvu bil vsak predsednik vlade na nek način že nek podjetnik, da bi prišel iz podjetništva, da bi sploh vedel, o čem odloča, ker včasih so res kakšne take nespametne poteze, da se človek čudi, odkot so ti ljudje prišli, ali so pa samo v državnih podjetjih, kjer v bistvu velja čist neka druga logika. Se imam predsednika za podjetja, ampak energetika ni proizvodna stvar, ne? In ne more seveda razumeti cele stvari, ko si ti na mednarodni konkurenci, ko se tepeš z boljšimi ali pa sebi enakimi, je čisto drugo, kot pa če pišeš ceno elektrike in tam samo denar leti. Ne? Ampak gledajte, mi imamo največji problem, da lahko se ministri menjavajo, odzadaj pa ostanejo tisti birokrati, ki nam krojijo v bistvu usodo. Ministri niso toliko vešči stvari pelati naprej, ampak potem tudi zakonsko nimamo urejenega sistema. Strategije, vsaka vlada nova strategija. To v bistvu ni nobene bodočnosti. Ne? Tako da škoda je, da v tej lepi mali državi res nismo bolj ponosni na lastne proizvodnje, ne? Na lastno znanje, ki ga imamo, ogromno v mladih in tudi drugače in seveda tudi pozicije na trgu imamo. Vse se to vidi v gospodarski, te rezultati našega gospodarstva, ampak bojim se, da bo to počasi šlo na manj, ker ne bomo mogli parirati za temi stvarmi konkurenčnosti in seveda tudi tistim, ki nam jemljajo kadre. Mi še vedno za socialno kapico nimamo stvari urejene, zakaj moramo vse prispevke od tistih naših, ki si zaslužijo ogromno, plačati v takšni meri, namesto, da bi bilo to nekaj omejeno in bi lahko dali več denarja za opremo za te zaposlene in več denarja tudi za njihove plače. Ker jaz vedno želim, da naj ljudje delajo kariero, tu ni res, da nimamo možnosti. Imamo možnosti. Smo podjetja, ki smo, kaj hočeš drugače, kot da smo enaki na globalnem trgu. Ampak seveda treba potem, da imaš enake pogoje za gospodarjenje. No, vi ste se poleg te plastike, pa prej teh kovinskih svetlobnih napisov, lotili pa seveda tudi družinske tradicije. Vi ste iz Pomurja, žena je iz Prlekije, imajo vinograde, vi v bistvu imate tudi lastno vino, pa tudi konjak, pa zelo znano gostilno. Kako pa ste šli v te vode? Čisto po naključju. Gostilna, ki je v naši tam vasi, Sovaščan je bila v stečaju, Sovaščan je rekel, daj Štefan, ker kapelico imamo, gostilne nimamo, daj ti nadaljuj to tradicijo. In tako smo začeli na malo, ampak danes je to hotel, ena destinacija z stvarmi za užitek. Seveda po ženini strani, žena je iz ene vinogranske familije in so pridelovali vino in je tašča meni rekla, da pač imam to nalogo, to vino, da se dela naprej. Pa to vino potem v naši gostilni s ponosom tudi točimo. Imamo tudi lepe medalje, ker sem sam tudi vinski vitez in seveda somelje in seveda že od nekdaj kletarimo. Imamo res dobra vina, ne prešolana, ampak pitka. In ko nam je ostajalo nekaj vina, smo pa začeli tudi delati konjak in to sva z zetom nekako probala internet in vse skupaj. Tako da danes tudi imamo 11-12 vrst žganih pijač, ki jih proizvajamo. Je pa res, tu ima en človek delo, surovine so,
In tudi smo tudi do dobrega imiča prišli z konjak, kavanjak, potem tudi imamo dunjo domačo in seveda tudi druge stvari, ki so v Prekmurju tudi značilne, od palinke do tudi do ruma iz, iz grape, tako da. Ene vrste hobi je in seveda imam vedno sreče, da se okrog mene zberejo ljudje, ki to malo več znajo in seveda potem njihovo znanje z komercialnim delom tudi nadgradimo. No, poleg vsega tega ste vi tudi častni konzul Makedonije v Sloveniji. Kako pa je do tega prišlo? Najbrž zaradi vaše tovarne? Ja, res imamo dobro tovarno, najlepši v Makedoniji. Vsi politiki, vsi hodijo kazati, kako Slovenci čisto, lepo proizvode takšne, da se res iz tiste točke potem izvažajo in seveda, ko sem pa bil na zbornici, smo dosti teh gospodarskih srečanj povezovanj delali in potem smo jim predlagali, da za častnega konzula, seveda, to je res ena takšna častna stvar, da te nekdo vzame za svojega in to tudi s ponosom delam in seveda tudi s ponosom povezujem gospodarstvo Makedonije z gospodarstvom Slovenije. Ker jaz vedno rečem, da ni treba iti na Kitajsko. V Makedoniji si za avionom eno uro. Ljudje, poznaš kulturo, mentaliteto, zelo, zelo pridni ljudje. In seveda tudi Makedonija za investicije daje dosti denarja. Boljše, jaz vedno rečem, da je boljše iti v Makedonijo in tu proizvajati in napolniti to tržišče okrog Makedonije, ki se pa razvija. Ta trg se razvija, Makedonija je ogromno tujega vlaganja, ko smo mi prišli, so prišli tudi drugi in seveda zaposluji tudi plače v Makedoniji grejo gor, ne tako hitro, ali je pa tudi standard rase, tudi ekologija v zadnjem času, ta zavest, da ljudje hodijo po svetu, vidijo, da treba vodo očistiti, da treba odpadke porihtati. In tudi v ekologiji mi dosti delamo v Makedoniji, tako da sem nekako zaljubljen tudi v Makedoniji kot deželo. Letos sem že tretjo skupino vodo po Makedoniji, ker to mi je nekako Štefan Bus naspelal, seveda gremo. In potem gremo po Makedoniji po kleteh, ker se poznam s temi lastniki kleti, da vidijo, kak se dobra vina Makedonci imajo. Potem po deželah, ki je lepa, tudi zanstvo Ohridskega jezera in potem tudi kulinariko, ker seveda dobro poznam. Kulinariko nekako degustiramo. Tako da praktično lahko rečem, da sem vesel, da sem en del Makedoncev. No, seveda rekli ste, v Makedoniji človek v eni uri, seveda je, če ima svoje letalo, ne? In vi ga imate, ne? Vi imate svoje letalo. Ja, res, mi smo piloti familije, vsi. Razen žene, ki plačuje gorivo, drugače pa mi letimo od hčerke, sina, mene, ker je pa res, da mi delamo z Evropo in to je treba s podjetjem sploh pri novi izdelki ogromno komunikacij in do Düsseldorfa je ura 3/4 z našim avionom in isti dan nazaj ogromno pomeni. Kot pa, da greš na Dunaj, si po noči potem odletiš, po noči prideš pa se voziš nazaj. To smo sprobali in smo zaključili, da pač, če firma to prenese, naj je to v hiši in seveda. Kakšno letalo imate in kje je parkirano? To je jet, dvomotorne turbine. Je malo bolj resna stvar poslovne. Avion je Citation Mustang. In če ne bili mogoče piloti, ne bi bili s tem. Je pa fajn to svoboda v zraku in odgovarja za sebe pa vse druge. Jaz vedno rečem, da bi vsak podjetnik mogel biti pilot. In še bolj pa pilot helikopterja, ker helikopteraš vidi, da me tista dva hriba mora leteti, da pride do cilja. Gleda, da so vsi inštrumenti v zelenem. Gleda pa tudi travnik, če ti motor odpove, ki moraš pristati. Da lahko živo staneš. Ne? To s helikopterem ste tudi začeli, ne? Ja, ko je bilo z Murske Sobote do Ljubljane 5 ur, smo nabavili helikopter in smo bili 3/4 ure v Ljubljane. In danes je to malo drugače, ali helikopter je pa ostal malo za dušo,
malo pa splet, zadar, te stvari. Pa tudi lahko rečem, da je pilotirati helikopter eno posebno zadovoljstvo, ko gledaš, vidiš vse spodaj in seveda se obrneš kam hočeš, ali greš na Gorenjsko čez Kamniško sedlo, ali pa greš po kakšni kanjoni. Tak da, to je en del tisti užitkov, ko lahko rečemo, da nam tudi vsem v familiji nekako hobi. Torej, vi imate helikopter in letalo na mariborskem letališču. Helikopter imamo doma. Imamo helioport registriran. Letalo pa, ker Murske Sobote nismo imeli pri klubu dovolj podpore, da bi asfaltirali stezo. Stezo imamo, samo ne asfaltirano. Reaktivec pa ne more pristati na stezi, ker na zeleni stezi, ker zapira kolesa. In če se kaj zgodi, vmes se ne dajo odpreti. Tako da mora biti asfaltna steza en dober kilometer in potem lahko. Torej, koliko ur letenja na mesec opravite, tako poslovno? Tam je 120 na leto. Odvisno, kak je eno obdobje več, eno manj. Je pa problem, ker je mariborsko letališče, država je mačevska do tega letališča. In je kratek čas, kjer je odprto. Tako da včasih pristanemo na Gracu in drugi dan preselimo, da se lahko poslovni del dneva malo razširiš. No, seveda, za nama se pa občasno pokaže tudi slika balonov, ne? Sigurno se bo pripeljala spet ta slika. Torej, vi ste pa tudi ustanovitelj balonarstva v Prekmurju. Kako pa je s tem? Ja, v bistvu so z Avijem Šornom in kolegi začeli prvi leteti po Sloveniji. In seveda potem smo pa 94. priredili tudi evropsko prvenstvo balone. Zelo uspešno, 120 balonov nad Pomurjem. In Pomurje, Prekmurje ima idealno možnost za balone, ker je vse ravno. In lahko pristaneš, lahko prideš, da balon pospraviš. In nekako to veselje do balonarstva je tudi ostalo. Smo pa 2022 tudi organizira svetovno prvenstvo, ki je bilo tudi v medijih dobro predstavljeno, ker znamo to delati. In seveda tudi veselje nam, in tudi imam pilote, kolege, balonare, ki so rekli, daj Štefan, daj to v Murske Sobote, pri vas smo se tako fajn imeli. In imate pa tudi vse pogoje. In smo to tudi napravili. Vsako leto imamo državno prvenstvo balonarsko. Imamo tudi festival balonarski in seveda navdušil sem tudi sina in tudi vnuk je napravil izpit. Je najmlajši balonarski pilot v Sloveniji. Je pa res, da tudi ta svoboda nekaj pomeni. Ko te veter nekaj vnese, pa potem malo krmariš gor dol in je to tudi eno takšno sprostitev. Res lepo sprostite. No, omenjate vnuke, imate dva vnuka in vnukinjo. Ja. Vnuka imate tudi že neko malo delavnico, ali kako je s tem, to berem v tej knjigi? Ja, vsak ima svojo delavnico, nekaj imata mali strojev za plastiko, nekaj sta modelara, nekaj tudi na 3D printeru sta se napravila kipe, sama sprogramirala, sama skenirala, tako da s tem nekako prikažemo lepi del te zgodbe, da se lahko tudi nekaj napraviš in življaš. In sta ogromno časa tudi po šoli ali pa soboto v svoji delavnici in ustvarjata. Je res, da tudi spodbujamo, tudi naši zaposleni imamo mentorje, ki seveda jim kažeta, kako to mora biti. In želimo res tudi to zgodbo, kaj bi mogel vsaki podjetji otrokom pokazati, da je to lepa zgodba. Ko ustvarjaš, ko tudi svoje delo prodaš, pa da vidiš, ali je to ta cena viska, nizka in koliko si vreden na trgu. To je zelo dobra stvar, zato tudi tu spodbujam. In ima takar veselje, najstarejši vnuk hodi tretji letnik strojne. Ta mlajši bo zdaj šel, vnukinja seveda je dober matematik in finarca, je se malo, tudi gimnazijo hodi, se tam malo v firmi zraven gleda od knjigovce pa do tega. Tako da, zakaj pa ne bi? Vnuki bodo prevzeli vaš posel.
Ja, ali pa prodamo. Bomo videli, to, je, to, to so vedno opcije. Če ne otroka siliti, je včasih boljše, da prodaš, ali nastaviš menažera, kot pa da siliš svojega otroka, ki mogoče ni sposoben, a pa nima veselja. Samo vedno rečem, ker vidim probleme, so rekli, ne, ne idi v delavnico, ker se boš umazil in potem je to tudi šlo. Drugam, ne? No, ampak zanimiv del neke zgodbe je, da je šla z vami, mislim, da hčerka, da so Američani ponudili, da bi kupili vašo firmo, pa ste se potem posvetovali in odločili, da ne, doma ste se posvetovali. Ja, en prelomni del je bil to v naši zgodbi. V Miamiju sva, v bistvu bolj v Orlandoju sva z no, enem rotomodnim kongresu. Predstavljala tudi Slovenije imamo dobro, lepo podjetje, ne? In ko prijava nazaj, poleg Seda in Žit, je rekel, veš kaj, jaz sem tvojo firmo kupil. Pa se nisem prišli prodajati firme. Pa je rekel, kaj pa iščeš tu? Tu se firme prodajajo, ne? Ti idi povej, koliko hočeš za firmo imeti, jaz hočem v Sloveniji točno to firmo imeti, ne? Prijava domov s čerko, se mi se stanemo, glej, mogoče nikdaj takšna proizvod, takšna možnost, povejem, koliko firma stane, ali prodamo ali ne, ne, in tako za en teden tišine. Pijete, vete, glej, kaj bo potem midva? Midva hočeva to firmo nadgraditi, tu začeti, kjer smo zdaj, in seveda bova tu tudi delala, tako mora biti. In to je bila prelomnica, oba sta bila v gimnaziji. To je bila tudi prelomnica, da je tu zgodba začela biti drugačna, se sta videla, da je tudi toliko, da lahko to firmo proda, ne. In seveda, lepo je začeti tam, ki drugi, recimo, že nekaj ustvarijo in delati karjeri. To se je dokazalo, da sta oba začela globalizirati stvari. Kot sem povedal, že danes delamo res z odličnimi firmami, svetovnimi firmami. In smo partneri, nismo dobavitelji. Ker če ti delaš razvoju in te on rabi, za njegove rešitve si partner in te ne more hitro zamenjati. Če je pa dobavitelj, pa je drugi cenejši, pa hitro menja. Ne? Zato smo tudi vedno tako navezali, da, da naša znanja, ki smo jih tu zatekli, znali, naučili, nudimo našim kupcem in seveda potem vsi skupaj gremo na višji nivo. Ker imamo pa res dosti znanja, pa ne samo pri sebi, tudi pri naši zaposleni. Zelo sposobne zaposlene, ki pa tudi želimo, da so zadovoljni, da delajo v tej firmi. In seveda, da vidijo, da to tudi raste. To je potem naša skrb, da, da se stvari dviguje. No, večkrat ste že omenili, da vam rečejo lokalno, da je Štefan kupi to, pomagaj to in tako naprej. Naj povem, da imate tule tudi prekmursko-slovenski slovar, pač pomagali ste pri njegovi izdaji. To se mi zdi zelo simpatično. Povejte nam, položaj Prekmurja danes v Sloveniji pa nekoč, je to še vedno neko slepo črevo, nek ne bodi ga treba, ali kako je s tem? Ne, nazadnje smo imeli predsednika države z tega področja, pa takrat ni Prekmurje dovolj prosperiralo. Saj meni se tako zdelo. No, mi smo malo drugačni ljudi od vas Slovencev. ker mi smo bili pod 600 let pod Mađarsko, smo se vedno borili za svoj obstoj in lahko rečem, da je Prekmurje bilo res vedno slamnate hiše kazali cigane, ampak ko je prišla korona, še bolj pa ko je prišla avtocesta, je bila ogromna sprememba, ker mimo Murske Sobote in sredini Prekmurja v bistvu teče avtocesta, ki povezuje Beograd pa tudi Balkan. In na drugi strani gre do Budimpešte, Ukrajine, seveda včasih tudi celi transport šel čez, pa še daj gre. In seveda, ko pa prišla korona, da so ljudje mogli nekam iti, ampak ne, smo imeli vedno, smo tako napravili kemp in seveda kempistov ogromno hrano nad okno izdajali. In seveda ljudje so spoznali, da je Prekmurje neodkrita, neosebna dežela, čista narava, lepi kraji, prijazni ljudje in seveda tudi s tem, da imamo, da smo res na tromeji, do avstrijskih vinogradniških pozicij, do Mađarske, do Blatnega jezera, da je tu vse to blizu in takrat se je to začelo osvajanje Prekmurja. Danes imamo ogromno ljudi, ki so kupili hiše in seveda stare kmetije, in seveda tudi veliki del svojega dopusta oziroma
prosti dni v Prekmurju. Kaj pa naša politika do Prekmurja? To si pa tako, koliko se izborimo, toliko je, glavno. Ne, mislim, ne moreš se na Ptun, na poslance, pod na to se nikdaj nismo zanašali, ker razen mogoče nekateri niso nič doprinesli. Iz Ljubljane, ker ko pride v Ljubljano, potem je tudi misel in vse skupaj ljubljansko, ampak imam pa tudi nekaj kot gospoda Horvata, poslanca, ki je zelo dosti napravil za Pomorje in ga zelo tudi spoštujemo vsi. Drugače pa je res to, da Prekmurci se zavedamo, da smo tak daleč, da ne moramo kaj dosti čakati od Slovenije in da seveda moramo si izboriti vse oziroma na lastne temelje se postaviti. Nam je pa zelo, zelo žal, da je Polanič prodal Panvitu, en naš biser kmetijstva in da smo toliko zemlje ponudili v delavo Hrvaški. To je žalostno. Ljubili smo Pomurko, neopravičeno, tudi nepošteno. Ne. Zgubili smo Panonko, ki je organizirala proizvodnjo pri kmeti. Zgubili smo Muro, ki pač zaradi celovitosti je mogla iti v stečaj. Muro bi še danes lahko posebna oblačila delala. Manjši obrat, ne pa toliko ljudi. Ali dobro, na področju Mure se je kar ustanovili nekaj podjetij, ki pa seveda tam tudi rastejo in moram povedati, da so Turki prišli k nam delati balone v eni prostorih ene tovarne in seveda pobrali šivilje, ki so še ostale, ki znajo to tudi šivati. Tako da znanje še nekaj ostalo, je pa res, da mlade generacije v šivilskem tem pa ni. Dobro, gospod Pavlinjek, pri koncu sva, torej v knjigi navajate tudi 7 svojih vrednot, pa izpostavite eno za konec, s katero naj bi Slovenci šli naprej. Jaz vam vedno rečem, da ko se že rekel, da se sreča hrabrih drži in da moramo Slovenci biti ambiciozni in bolj ambiciozni in bolj željni komandiranja. Ampak moje načelo pa je, da moraš vedno biti in ostati človek. To, kar se v politiki vidi, da ko se gre z volitvami, so obljube, pozneje pa so vse drugo, samo ne pa tisto, kar se obljube. Vedno moraš tudi kot domači lastnik oziroma domači delodajalec biti zelo videven do svojih zaposlenih. Seveda, jaz vedno rečem, da imamo 2 vrsti ljudi. Eni, ki delajo za tebe, tisto je tak. Eni, ki pa delajo za tabo, delajo z nami, ustvarjajo z nami. Tisti pa ne smejo iti s podjetja in tistim vsaka čast in za tiste tudi imam posebne kriterije, da so srečni, da se lahko lepo počutijo in da se seveda lahko tudi s svojim podjetnikom zaposlenim tudi pohvalijo. Gospod Štefan Pavlinjek, najlepša hvala za vaše komentarje. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za pozornost in nasvidenje.